Oraš, ja, zdaj sem kulturno navdihnjen, pa sem vzel kitaro v roke. Pa pojma nimam, preučujem še zvoke. Viči je pekel kruh iz konoplje, iz konoplje je pekel kruh, božanski kruh iz konoplje, iz konoplje. Pa so prišli policisti, pa so rekli, to je pa kaznivo dejanje, ker ste pekli kruh iz konoplje, to bo kazan 400 evrov, plačaj takoj, izklopili ti bomo elektriko, ker si pekel kruh iz konoplje!